błahych nóg. Czemu gdy nastawi zamko dążenę kusi róg? Ja z papujdem in zasejem dobro voljo pri ljudich. Meni roki nosi sonce, drugi roki zlati smih. Jo, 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 ho, ho! Jo, pozdravljen, Kekec! Pozdravljena, Mojca in Rožle! Kaj pa vidva tukaj? Prišla sva ti nasproti, da se ne bi izgubil. Lepo je tukaj pri vas. Komaj čakam, da peljem jutri živino na pašo. Lepo je, lepo. Ampak kaj boš pa naredil, ko te bo po noči v planinah strah? Ja, tresel se bom. Kaj pa naj? Česa me pa naj bo strah? Krav mogoče. Kekec, pehte, pehte te lahko strah. Pehte? Kdo pa je to pehta spet? To je Hodirjevo huda baba. Volka ima, pa otroke krade. Joj, Rožle, zdaj pa še mene strah. Ah, nehaj ta no. Vsi pravijo, da so otroci v nadlego, a pehta naj bi jih pa kradla. Nikar ne skrbi, Mojčica. Lepo nam bo v planini in z Rožletom bova dobro čuvala nate. Pridita, gremo. Poslušaj tole, Rožle. Gozdu čaka črni škrat, urno zgrabite za vrat, živo uro ti navije in te zdrenovko nabije. Ti, Rožle, si zdaj na vrsti, škrata že srbijo prsti. Če pa škrat te ne ulovi, te ta pehta te dobi, za kosilo te zadavi, za večerjo te pospravi. Ti, Rožle, si zdaj na vrsti, pehto že srbijo prsti. Joj, Kekec, ti si cepec. Kar smej se, ko boš pa pehto srečal, se pa ne boš več zmajal. Povej mi, Kekec, kakšne so te naše gore? Visoke so in strme in belo glavo imajo. Belo glavo? Belo glavo, kot kakšen dedek. Še posebej lepe pa so zjutraj. Kakšno pa je jutro? Jutro je kot najlepša pesem. Potle je pa zares lepo. Kako bi bila srečna, če bi mogla vse to videti? Nikar ne bodi žalostna, Mojca. Veš, za vsako bolezen raste rožica na tem svetu, pa tudi za tvojo. In iskati jo grem na konec sveta, če je treba. A res? Prav zares. Kekec, Kekec. Tukaj počakaj, Mojca. Grem gledat, kaj hoče Rožle. Povej mi, drobna ptičica, ki letaš prek sveta, kako se zvezde svetijo, ki sonce je doma, pa tudi jaz bi rada šla za tabo v širni svet, preštevat svetle zvezdice, vesele pesmi pet. A slepa črna noč visi nad mojimi očmi in moja pesem žalostna za soncem hrepeni. Kdo pa je? Soseda, sosednje planine. Tako lepo poješ. A greš z menoj? Kam?
Po jagode. Predaleč ne smem. Saj so kar tamle. Se polno jih je. Lepih, velikih rdečih jagod. A res? Potlej pa grem. Mojca! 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 Nikjer je ni. Poglej, volk, volkove sledi. Pehta, pehta je vzela Mojco. Nikar ne bo direvano. Jo pojdeva pa iskat, če misliš, da je vzela pehta. Ja, kje boš pa pehto staknu? Jo bom že našel. Pridi, greva. Tako dolgo že hodiva, da nisva zašli. Ne, jaz poznam vse poti. Nazaj moram. Kekca in rožleta bo skrbelo. Malo počakaj, čisto blizu sva že. Tako, doma sva. Kje pa sem? Pri meni doma. Kdo pa ste? Pehta. Kekec! Rožle! Domov me pelite, prosim! To pa že ne, da se boste spet norca delali iz mene. Kekcu in rožletu bom pa že pokazala, kaj se to pravi v teti pehti pesmi pet. Nič ne ve kaj, čisto dobro ti pri meni. Lepo bom skrbela zate in če mi boš pela, ti bom bogato poplačala. Jaz vem za beli cvet, ga ni, ki znal take zdravile narest, ka jaz. Au! Au! Ička, ki sladko žgoliš, vetrcki v vajah šumiš, preko dobrav nesi pozdrav, daleč tja v rodno mi vas. In ko se vrneš, povej, kdaj bo kot bilo je prej, kdaj spet domov preko bregov, šla bom tja v rodno mi vas. Ptička ne poje mi več, vetrc od jadrav je preč. Sama sem spet, mrzel je svet, daleč mi rodna je. Slišiš, rožle, Mojca poje. Pehta, pehta jo ponaša, da bi najo zvabila. Nikar ne bo direvano. Tukaj počaka in straži, če pride pehta. Mojca! Mojca! Kdo pa je tam? Jaz sem, kekec in rožle. Prišla sva te rešit. Ali lahko odpreš vrata? Ne morem. Pehta jih je zaklenila. Dobro, potem pa se umakni. Joj, da pehta še najo ne ujame. Pridi, rožle, in pomagaj. Mojca. Mojca. Kekec, rožle. Si dobro? V redu sem. Saj mi ni nič hudega naredila. Samo tako čudno je govorila. Kaj pa ti je rekla? Da zna pozdraviti vsako bolezen. In da gre po beli cvet. Po beli cvet? Vsako bolezen zna pozdraviti. Pojdita naprej, pridem za vama. Ampak kekec! Pojdita, pojdita, preden pride pehta.
norec. Si bo že zapomnil, kaj se to pravi s tete pehte norce brit? Kaj? In kdo je vdrl mojo hišo? In kje je Mojca? Mulc nesramni. In ti, Lenobalena. Namesto, da bi čuval hišo in Mojco, si se potepal. Danes ne bo večerje zate. Zakaj pa imate toliko suhih rož, teta Pehta? To so zdravilne rastline. Iz njih dela maže, kapljice, zdravila za različne bolezni. Oho, potem ste pa hudo pametni. Ampak takšnega zdravila, ki bi pozdravilo slepoto, pa zagotovo ne znate narediti. Da ne? Misliš, da ne? O, pa znam. Samo enkrat na let cvete beli cvet. En dan in eno noč. Noben pred menoj ga še ni dobu in stisnu iz njega kapljc, ki imajo tako moč, da slepoto pozdravijo. A potem bi Mojca spet lahko videla? Lahko, pa ne bo. Zaradi tebe ne bo. Zakaj si jo pa odpelu? A ni svedel, da jo lahko pozdravim? Nisem vedel, teta Pehta. Teta gor, teta dol. Nič ne pomaga. Kar zlasajte me, pa všesa mi navite. Kar dajte, samo ne kaznujte Mojce zaradi mene. Dovolj, ne omenjaj več Mojce. Tukaj imaš kosilo, potem se spravi k delu. Zate pa danes ni hrane. Straži kekca, da ne bo kakšne neumnosti ušpičil. Jaz sem si pa nekaj zmislil. Jaz sem si pa nekaj zmislil. Jaz sem si pa nekaj zmislil. In naredil bom ta špas. Priden volkec, pridi k meni, pridi. Si kaj lačen, pridi. Si bova delila kosilo, pridi, priden volkec. Veš, z mano bi moral, pri meni bi ti bilo lepo. Nihče te ne bi tepel in vedno bi imel dovolj hrane. Se strinjaš, volkec? Daj tačko, daj. Priden, volkec, priden. Kar jej, jej, volkec, jej. Pa imam ključ. Pa kapljice za Mojco tudi. Kaj se tukaj dogaja? Takoj vrni kapljice. Volkec, volkec, priden, pridi sem, pridi, volkec, pridi. Vidiš, teta Pehta, z živalmi in ljudmi je treba lepo ravnati. Pa hvala za kapljice. Pridi, volkec, pridi. Kekec, pa ne pozabi, vsako oko tri kapljice. Pa hvala, teta Pehta. Juhuhu! Rožle, ne morem več. Noge me boli. Pa si odpočiva malo, saj sva že daleč prišla. Pehta najo tako daleč od doma ne bo mogla ujeti.
Vendar naj te ne bo strah, Rožle. Tale naš volkec ima tako dobro srce, kot naša Mojca. Poglej, imam presenečenje za njo. Pri teti Pehti sva vzela kapljice. Kapljice? Da bo Mojca spet lahko videla. Res? V vsako oko po 3 kapljice ji morava dati. Pridi. Tako, sedaj pa še v drugo oko. Zdaj pa počakajva, da se prebudi. Vidim. Vidim. Rože. Gore. Nebo. Kekec. Rožle. Mojca. Mojca, to je pa naš volkec. Pomagal mi je dobiti kapljice zate. Sedaj pojde z nami v planino. Hvala vama. Pridi, volkec. Gremo skupaj domov.